težnična predstavitev vozila Audi Q3, letnik 2016, z 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj izpušni lonec v odličnem stanju, zadaj levo blažilnik in vzmet v vrhunskem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave na levi in desni strani vozila, kot tudi ta pod motorjem, so vrhunsko ohranjene. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju in spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v vrhunskem tehničnem stanju. Spredaj odbijač je brez prask ali poškodb. Spredaj desno platišče in pneumatika v dobrem stanju. Platišče ima manjšo prasko. Pneumatika pa ima še 7 mm profila. Desni prak je zelo dobro ohranjen. Zadaj desno platišče in pneumatika v odličnem stanju. Pneumatika ima še 8 mm profila. Zadaj odbijač je brezhiben. Zadaj levo platišče in pneumatika v vrhunskem stanju. Pneumatika ima še 8 mm profila. Levi prak je zelo lep. Spredaj levo platišče in pneumatika kot ostale v odličnem stanju. Pneumatika ima še 7 mm profila.